prvi tedni karantene so bili za Simona Marčiča, kar se tiče treniranja, najhujši, pa vendar je treninge izvajal, kolikor se je dalo. Težji del, hujši del karantene smo preživeli, no, ni pa bilo lahko, nekaj tednov pač je trebalo trenirati od doma. Zdaj trener, konkretno Marko Poklekar, mi je dal treninge nadaljavo, videla smo se prek Skypa, tako da nekako je šlo, no, na kolesu sem malo prej lahko, hvala Bogu, začel trenirati, vseeno sem individualni šport, zdaj pa tudi motor sem nazaj, tako da sem presrečen, da se je vseeno hitreje mogoče normaliziralo, kot je zgledalo. Vsekakor treningi ne pomenijo zgolj vožnje z motorjem, ampak obsegajo različne vaje in načine za pridobivanje moči in kondicije. Večina oziroma skoraj več kot pol, no, moč v vzdržljivosti, predvsem to, sama kondicija, bazna priprava, to je čez celo leto. Za zadnji teden sem tudi v hribih bil, tako da predvsem tako, sama tehnika na motorju, tisto tudi gradiš dejansko čez celo leto, ampak ja, važno je res to, da si fit, no, da je kondicija, da ostaja telo pripravljeno. Ne. Če se zanemariš, je največji problem. Poudarja pa, da so vaje res specifične. Ne nazadnje posamezne etape na Dakarju pomenijo, da vozi motor tudi po 12 ur skupaj. Vse je zelo specifično, ne, ampak predvsem take stabilizacijske vaje, vzdržljivostne vaje, moč, vse skupaj. V našem športu je zelo, bom rekel, treba zajeti celo telo, pa najrazličnejše športe, no, vključevati, ker pač res je specifika, ne, 12 ur na Dakarju biti na motorju je drugače, kot si marsikdo predstavlja, da samo sediš pa odpiraš gas. Rally Dakar je ekstremno tekmovanje, na zadnjem sta bile tudi dve smrtni žrtvi ob nesrečah tekmovalcev. In ko se tekmovalci soočijo s tem, morajo izjemno hitro psihično predelati in nadaljevati tekmovanje. Kar ni lahko. Leto se je res bilo po 5 letih celo 2 smrtni žrtvi, no, tako da to se te dotakne definitivno vsakega in če nisi stabilen v tistem času, ne boš dosegal tiste etape, cilja tiste etape, če boš šel prepočasi, moreš iti tempo naprej in jasno, psihična priprava je velik del, no, priprav. Sicer pa res trenira vse leto, skoraj da brez prestanka. Komaj da se vrne z Dakarja, že začne nove priprave. Same priprave kot take začnemo običajno 3 tedne do mesec dni po prejšnjem Dakarju. Seveda počasi se to stopnjuje, ne? Najprej to baza, kondicija in tako naprej, pa potem letni del sezone, se pravi dirke krajše, seveda na državnem in pa na mednarodnem nivoju, tako da se navajaš na motor. Pol res intenzivno pa bo rekel, ne, 3 mesece pred štartom, se pravi tam nekje v oktobru. Tako da ja, januarja je Dakar, jaz mislim, da do takrat je še dovolj časa, da zaenkrat na to, da bi odpadlo, ne računamo. No. Ja, bo pa zagotovo malo drugače, mogoče tudi sam proračun se znaš nižati ali pa tudi ne. Treba je trdo delati naprej, pa verjamem, da bo uspehi prišli. Ja, ti uspehi namreč v športu ne pridejo kar tako, ampak z dolgotrajnim in vztrajnim treniranjem, ki jim lahko pomagata tudi trma in sreča.